Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sidi resnice. Danes torej na ulicah našega mesta, namreč za nami sta dva od nakupovalnih vrhuncev tega leta, Črni petek in pa spletni ponedeljek, pa me zanima, ali so to kaj občanke in občani tudi izkoristili oziroma ali so kaj zapravili. Tu en gospod in gospa prihajata proti meni, jo bom kar poskušal staviti. Dobar dan, reporter Milan, zdravo, zdravo. Dobar dan, lahko malo zmotim. Ja, seveda. Sprašujem za ta Črni petek in spletni ponedeljek, če ste kaj izkoristili, ste šli kaj nakupovati? Kaj misliš, Black Friday pa Cyber Monday? Kam za angleščino ti? Ja, pa dobro, no se pa te vemo, zakaj se gre. Ja, seveda smo izkoristili, ker dan danes, kaki cajti so, treba je vse počrpati, se izkoristiti, se ne vemo, kaj bo. Ja, kaj si pa te ti počrpala? Kaj si ti počrpala? Ja, tu vse, to bilo smereno študirano, vse. Z najmanj možnimi koraki sem nam prišparala v naš družinski proračun približno 750 evrov. Kaj si ti prišparala? Ene stvari nisi pametne kupla. Prvo, kaj, ko sem prišel domov, sem videl dva koluta kabla. 2x30 metrov, smislo, baba bo obrta sprla, gre fasade delat, ker zdaj totih ni. Pa veš, kak je bilo ugodno? Pa kaj je bilo ugodno? 49,90, 6 metrov kabla. To, če bi jo lupo, pa stopil ono kaj noter v kablu. Baker? Ja, baker, pa smo že na plusu. Pa za koga te imaš ti mene? Kam jaz stopil baker? Ja, no, zdaj roko na srce nekega germanskega porekla nimaš. Dva koluta kabla je prvo, kaj ne rabimo. Kaj ti se sažal jaz? Po totih zavitih, hodnikih, pa po dnevnih sobah, pa ko se ti kabel vun zmakne, pa pod vrata zatakne. Na 65 kvadratih stanujem, ne, mislil, da smo graščaki, ne? A ja, okej. Okay. Pa apsolutno si prišparal v proračun z hitrim kuhalnikom za jajca. Pa kdo to kupi? To so pred 30 leti kupovali. Pa kuhani jajci smo jedli 20 let. Pa kaj je s tabo, človek 99? Či ne rabimo ga? Vrečo, če bo les tudi kupla. Pa kake veze ima to? Ja, za esik, flajš. Pa kak je esih flajši, nijamo govedine, govedina, gre v esih flajš. Jaz v zadrugo gremo, mam naročeno, za župo, 40 kil. Pa kam bomo to dali, kam bomo to dali, kaj sosed iz mrzovalnik spedavala? Vidiš, ko sem korak pred tabo, naročila sem skrinjo, zdaj pripeljo, tak da gremo hitro, da... Pa kam boš dala skrinjo? Na balkon, mama dovolj placa, pa par počepal naredi, da šlo ko gor neso, ker... veš, da 9,90 kasirajo, da ti gor nesejo. Grozno. Tega pa ne nadam. Kaj je s fritezo na vroči zrak? Zdravo bomo živeli. Kdo bo zdravo živel? Jaz hočem biti suha. Pa če si celo življenje debela. Ja pa nočem več biti. Pa kaj bo s fritezo na vroči zrak, tako bo še naprej pohano žrla, pač ni olja, kaj misliš? Suha bom se odločila, vmes sem šla malo po tih tekstilnih oddelkih pogledat. Do M številke, veš kakaj zbira? Veš, kakaj zbira? Gibat se začni malo. Vidiš, ko sem korak pred tabo spet. Veslača sem kupla. Kaj ga veslača? Sobnega. Pa kam bomo to dali? 65 kvadratov imamo. Pod kauč, ker je zložljiv. Pa za dvoje. Dvojec brez krmarja. Kauč se je vsedo, niti kič kugla, ne, gre spodi. Ja, te pa bo na balkonu. Dva kvadrata imam balkon. Prek za dost za skrinjo, pa za veslača. Pa preslišal si me, dvojec sem kupla. Ne bom veslal. Od zadi bo sedo. Jaz spredi, ti zadi. Tavšen 500 metrov od veslama, bolj pa nagrada, ne, se razumeš. Polko gre mali spad. Kjeri mali, če je 25 let star. Kot šlak na torto, ko se reče, pa sem pol pri blagajni videla ta baterijski sesalnik. 50% znižan. Če si dva koluta kabla kupla. Pa kaj si blesa, kdo bo tote kable vlačo? Pa kaj boš kabli, to sem ti že v štartu rekel. Fasada je začela dela tak. Ja dobro, hvala lepa, lep dan želimo obema, do naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.